Dobar dan, gospod in gospode. Najprej se želim iskreno zahvaliti obema podpredsednicama in predsednikom parlamentarnih strank za tvorno sodelovanje pri pripravi tega srečanja in pri sodelovanju ob zaključkih, zdi se mi, tega precej pomembnega srečanja za naše skupno delo. To mi omogoča, da vas seznanim sledečim. Zainteresirane parlamentarne stranke bodo predvidoma do konca januarja naslednjega leta na svojih organih obravnavale predlog sprememb in dopolnitev volilnega sistema tako, da bodo imeli volivci odločilen vpliv na dodelitev mandatom kandidatkam in kandidatom za poslanke in poslance državnega zbora. Ta dopolnitev ali sprememba volilnega sistema gre v tri smeri, da se uveljavi obvezen absolutni preferenčni glas, da se volivci odločajo o celoti listi kandidatov na ravni enote, da se torej obstoječi okraji 88 je ukinejo in da se uvede prednostni volilni 5-odstotni volilni prag za vstop v državni zbor. Drugič, voditelji parlamentarnih strank so se strinjali, da bodo parlamentarne stranke predvidoma do začetka marca prihodnje leto dogovorile način in vsebino usklajevanja nekaterih ključnih zakonskih in drugih rešitev za razvoj in modernizacijo Slovenije. Tretjič, v okviru današnjega srečanja je predsednica vlade napovedala, da bo takoj po znanih rezultatih stresnih testov za banke sklicala sestanek predsednikov parlamentarnih strank in jih seznanila s predlogi ukrepov vlade Republike Slovenije za sanacijo bank. In četrtič, predsednik Republike Slovenije si bo v sodelovanju s parlamentarnimi strankami prizadeval za pripravo pobud zakonodajnih rešitev in drugih ukrepov za krepitev pravne države. Naj še enkrat izrečem hvaležnost vsem sodelujočim za pripravo in izvedbo tega srečanja. Naj izrazim moje stališče, da je bilo srečanje uspešno. To je bilo drugo in zadnje srečanje voditeljev parlamentarnih strank pri predsedniku republike v tem letu. Prvo je bilo sredi februarja, ko smo odločili o treh pomembnih stvareh, ki so omogočile, da je kljub zamenjavi oblasti v tistem času država ne samo normalno delovala, ampak sprejemala odločitve, ki so terjale dvotretjinsko večino. Ratificirali smo pristopno pogodbo, spremenili smo ustavo, kjer se tiče referendumske zakonodaje in dogovorili smo se za reformo trga dela. Prav nič manj pomemben se mi ne zdi z stališči, ki smo jih sprejeli kot skupne, ta sestanek ob koncu tega leta. Vse nas čaka veliko trdega dela, ampak zdi se mi, da je prevladal občutek, da so težki časi in da lahko pri glavnih projektih, ne vseh, pri glavnih projektih, ki zahtevajo
ne samo širše politično soglasje, ampak tudi širše družbeno soglasje, da je potrebno sodelovanje. Je prevladalo stališče, da je potrebno ne kljub razlikam, ampak prav zaradi razlik, ki so popolnoma normalne, sodelovati. In moram reči, da sem tega vesel. Zdaj sem pa na voljo za vaše vprašanje. Prosim. Torej, obe predsednici in predsednike parlamentarnih strank sem seznanil s svojo odločitvijo, da bom sredi tega tedna storil dva uvodna koraka, ki sta pomembna za čimprejšnje imenovanje novega senata protikorupcijske komisije. Državni zbor, vlado, kvalificirane nevladne organizacije, uradniški svet in sodni svet bom pozval, da mi v roku 30 dni pošljajo njihovo odločitev, koga imenujejo, vsak po enega, v izbirno komisijo. Hkrati bom v tem tednu, o tem sem obvestil sodelujoče, dal tudi javni poziv, da se vsi, ki menijo, da lahko kompetentno opravijo delo člana ali predsednika senata Komisije za boj proti korupciji, prijavijo. Prav tako sem sodelujočim danes povedal, da nameravam potem, ko bo izbirna komisija ustanovljena in ko bodo kandidatke in kandidati znani, da bom pozval komisijo, da mi, tako določa zakon, čim prej predstavi seznam kandidatk in kandidatov za imenovanje v senat Komisije za boj proti korupciji, iz katerega sem jaz dolžan imenovati senat komisije. Hočem povedati, da nimam te pristojnosti kot predsednik republike, ki sicer imenuje senat protikorupcijske komisije, da nimam pravice, da bi tja imenoval osebnosti, ki niso na seznamu, ki bi jih določila izbirna komisija. Torej, da zelo skrčeno povzamem, voditelje sem danes obvestil, da sem potem, ko sem imel razgovor z senatom komisije v sredo, ta pogovor je trajal večur, potem, ko so me bili seznanili s tako imenovanim odložilnim odstopom, ki začne veljati takoj, ko imenujem novo komisijo ali najkasneje s 1. Marcem prihodnjega leta, da bom to storil v tem tednu in tako omogočil, da bi bila nova komisija imenovana še pred 1. Marcem leta 2014, za kar pa je potrebno sodelovanje, tvorno sodelovanje prav vseh, da se že v treh mesecih novo komisijo imenuje. Sicer pa veste, da člen zakona o integriteti nalaga predsedniku komisije, da pol leta pred prenehanjem mandata obvesti predsednika, da začne s postopkom. Torej, razumeti moram in na to sem tudi pripravljen storiti, željan storiti, ker mislim, da je to pomembno, da začnem s postopki takoj, tako da bi lahko do 1. marca že imeli novo izvoljeno komisijo za boj proti korupciji. Do takrat ta komisija v popolnosti, torej brez slehernih ovir v celoti opravlja svoje dolžnosti in če bo šlo vse tako, kot si prizadevam, bom do 1. marca novo komisijo tudi imenoval. Še eno stvar bom bi rad povedal, ki je povezana z postopkom imenovanja komisije. Zasledili ste, ko sem navajal zaključke današnjega srečanja, da si bom kot predsednik republike skupaj z njimi prizadeval, da bi
storili korake naprej pri krepitvi pravne države. Jaz sem namreč v pogovoru z senatom komisije, ki me je obvestil o njihovi nameri za odložen odstop dva dni prej, preden so to povedali tudi javnosti, obljubil, da bom sledil njihovemu povabilu, da bi zelo resno obravnaval predloge, ki jih bodo dali v paketu, predloge za spremembo nekaterih zakonov, ki bi izboljšali pogoje za uspešnejši boj komisije in drugih za pregon korupcijskih ravnanj. Tako da sta tukaj dva usporedna procesa, ki mi nalagata veliko odgovornost in položaj od mene terja, da jo tudi opravim, da imenujem senat komisije in da hkrati upoštevam, kolikor je to mogoče, in tudi v sodelovanju s predsedniki strank, z vodi poslanskih skupin, ne nazadnje z državnim zborom v celoti, da hkrati izboljšamo pravno podlago za to, da bo delo komisije učinkoviteje steklo, kot je teklo v zadnjih letih. Ne nazadnje, vi ste zelo dobro razumeli sporočilo komisije, ki je najavila odstop. To je med drugim storila tudi zato, ker je ocenila, da so instrumenti, ki jih ima v rokah, prešibki, da bi lahko naprej uspešno dvigala standarde v boju proti korupciji. Tako na sestanku z mano, kot tudi sicer, je bilo morda premalo slišati, da je komisija storila veliko od časa, ko je bila imenovana. Ampak njihova ocena je, da ne morejo storiti bistveno več, če ostanejo pravne norme take, kot so. In jaz kot predsednik republike moram slišati to opozorilo. In sem ga danes tudi prenesel voditeljem parlamentarnih strank. In ga vsi skupaj razumemo. Seveda, nismo dolžni v celoti slediti predlogom, ki jih obstoječa komisija daje. Ampak jaz želim v celoti te predloge pregledati in kolikor je mogoče uskladiti jih z voditelji strank in nenazadnje z vodi poslanskih skupin, da bi tudi že v obstoječem mandatu državnega zbora sprejeli nekatere zakonske spremembe, ki so pogoj za uspešnejše delo komisije. Prosim. Prosim. Tanja Gobec, TV Slovenija. Gospod predsednik, pravite o postopku novega senata. Jaz bi vas pa vendarle še o vsebini, o razlogih vsebinskih za odstop KPK-ja. Pravite krepitev pravne države. Koliko je bilo med udeleženci današnjega sestanka zanimanja za to krepitev pravne države? Predsednica vlade pravi, da je ostala sama, ko je predlagala, da bi se politični akterji vzdržali omalovaževanja v javnosti pravosodnih organov nadzornih institucij. In druga stvar, če dovolite po današnjem sestanku, koliko je možnosti, da ima sprememba volilnega sistema dvetretjinsko podporo. Hvala. No, sama ni ostala že zato, ker sem jaz izrecno rekel, da se s takim predlogom strinjam, da pa moram tako njo kot vse ostale opozoriti, da običajno na sestankih pri predsedniku republike ne sprejemamo to vrstnih stališč. Morate tudi vedeti, da je bila vrsta predlogov, ki sem jih jaz dal v razpravo in sprejem, zavrnjenih. Zakaj? Zato, ker se poskuša na teh sestankih sprejeti tisto, kar je skupno vsem sodelujočim. Tisoč predlogov je, kjer imamo sodelujoči na takem sestanku različna stališča. In ni potreben tak sestanek, da bi vedeli za taka različna stališča. Tudi jaz sem imel nekaj predlogov, ki so bili zavrnjeni na sestanku. In nič za to. Zato je tak sestanek. Ta sestanek, to je treba vedeti, je plod izrecne politične volje sodelujočih. Nič ga ne zahteva. Ne ustava, ne zakon. Je plod ene politične kulture, ki jo je treba vzgajati. In na tem sestanku se iščejo tisti zaključki, ali stališča, ali dogovori za naše nadaljnje ravnanje, ki so nam skupni. Če kakšno stališče, predlogi, koliko je bilo z mojih strani danes zavrnenih, niso sprejeti, nič za to. Je potrebno iti naprej in pogledati tiste, ki so skupni. Naj strnem mojo filozofijo. Med nami je cela vrsta političnih razlik. In v demokraciji je razumljivo, da smejo in morajo biti možnosti, da te razlike tudi izpričate. Gre pa tudi za to,
da potem vendarle z različnimi instrumenti presegate te razlike. In to, kar sem danes povedal, je tisto, kar je skupno nam vsem. Razen pri volilnem sistemu, kjer sem pa izrecno povedal, da zainteresirane parlamentarne stranke sprejemajo nas odločitev, da bodo na organih do konca januarja sprejele te stališča. Tako da predsednica Pozitivne Slovenije pri tem ni bila sama, ampak poskušali smo ne samo pri tem, pri vseh drugih vprašanjih, iskati take definicije naših sklepov, da bi poiskali tisto, kar nam je skupnega. Tako da tukaj smo vendarle uspeli in mislim, da bi lahko bili vsi zadovoljni s tem, kar smo se danes dogovorili. Tega sestanka ne predpisuje noben zakon. Ta sestanek ni zapisan v nobeni ustavi. Je plod politične volje. In jaz mislim, da treba znati ceniti pripravljenost predsednikov in predsednic parlamentarnih strank, da na tak sestanek pridejo. Zato sem mi tudi uvodoma izrazil hvaležnost. Da do tega sestanka prišlo, je bila potrebna skoraj dvomesečna korespondenca, pisna in ustna, veliko priprav in mislim, da so bile dogovorene stvari, ki so pomembne. Zdaj, zaradi aktualnosti stvari, in to je povsem razumljivo, utegnejo biti poudarki z tega sestanka usmerjeni zlasti na recimo naše posvetovanje o ukrepanju po odloženem odstopu protikorupcijske komisije. Vendar vam bi rad povedal, da zame, poleg tega, to je pomembna stvar. In moramo biti zelo, zelo pazljivi, da je ne bi podcenjevali nasprotno, da je damo ves pomen. Je enako pomembno, da smo se danes dogovorili, da bodo predsedniki na pristojnih organih svojih strank obravnavali možnosti za dogovor, način in vsebino usklajevanja ključnih vprašanj, ki so pomembne za modernizacijo naše družbe in države. To je neko stališče, ki vliva upanje, da ob vseh razlikah, ki smo jim priča, pri ključnih vprašanjih našega razvoja stopijo stranke skupaj. Prav tako moram reči, da po 13 letih mojih izkušenj z poskusi za spremembo volilnega sistema nismo bili nikoli tako blizu morebitni spremembi, kot smo zdaj. Ni na predsednikih strank in najmanj na predsedniku republike, da sklene, kakšen bo volilni sistem. O tem odločajo poslanke in poslanci po svoji vesti. In tako bodo tudi storili. Toda v 13 letih poskusov, praktično v času vseh vlad, so bili bolj ali manj neuspešni poskusi, da bi se znotraj obstoječega proporcionalnega sistema doseglo, da bi volivci imeli bolj odločilen glas na izbero poslanca ali poslanka. In mislim, da nikoli nismo bili tako blizu možnosti, kot smo po tem sestanku, da do tega pride. Nimam dobenega zagotovila, da bo do tega prišlo. Toda danes so se voditeljice in voditelji 4 strank obvezali, da, ali pa izrazili pripravljenost, to je bolje rečeno, ni se jim dolžno nič obvezovati, so sklenili, da bodo na organih preverili pripravljenost njihovih strank za tako spremembo volilnega sistema. In tukaj bi rad še neko stvar pojasnil. Nismo danes dali na dnevni red sprememb volilnega sistema, ker bi mislili, da je to ključno vprašanje, s katerim se soočamo. Ne. Daleč od tega. Dali smo ga na dnevni red zato, ker je zdaj morda še zadnji čas, da bi, glede na priporočila Ustavnega sodišča, državni zbor še pravočasno v tem mandatu obravnaval in sprejel potrebne dopolnitve zakona in ustave, če naj te veljajo za naslednje parlamentarne volitve. Torej, rad bi tudi javnosti povedal, nihče od nas ne ocenjuje, da je volilni sistem največji problem. Vendar pa je zdaj zadnji čas, da okolikor želimo narediti napredek pri tem, da imajo ljudje večjo besedo, kdo bo v parlamentu, da moramo to storiti zdaj. In do konca januarja bomo ugotovili, ali ta politična volja obstaja ali ne. Obstaja verjetnost, da bi se po 13 letih poskusov tokrat posrečilo. Zagotovila pa nimam.
Mislim, da je bilo, da je naletelo na dobro odmev dejstvo, da je predsednica vlade sama najavila, da bo, ko bodo skrbni testi končani, sklicala sestanek parlamentarnih strank in jih obvestila o ukrepih vlade za sanacijo bank. Vidite, v tem smislu morate razumeti pomen tega sestanka. Prvič, nihče ni bil dolžan ta sestanek priti. Nihče ni bil dolžan z mano ure in ure sedeti in se dogovarjati, kako bi ta sestanek izpeljali, da bi bil uspešen. Nihče ni bil dolžan biti do konca tega sestanka. V toku tega sestanka je bila cela vrsta pobud in predlogov, ki niso naletele na širše odobravanje. Iz vrste razlogov. In zame kot predsedujočega takega sestanka je zelo pomembno, da takoj ločim tisto, kar je bistveno, od tistega, kar ni bistveno. Ne se jaz s tem strinjam ali ne. Me razumete? In grem takoj na stvari, ki so bistvene in terjajo širše soglasje. Prosim. Če potegnemo analogijo s tem, kar pravite glede verjetnosti za spremembe volilnega sistema, kakšen je po vašem utrip, kar se tiče vsaj kakšne nove pristojnosti protikorupcijske komisije v nadaljevanju? Mislim, da je zelo pomembno, da je komisija, ki si je zadala za nalogo, ne nazadnje, ta naloga je zaupana z zakonom, da bo še preden bo zapustila položaj, predložila meni kot predsedniku republike, jaz pa tudi vsem ostalim, s katerimi smo se danes dogovorili za sodelovanje, dosje, v katerem bodo predlogi za spremembo ne samo zakona o integriteti, ampak cele vrste drugih zakonov, ki bodi si zaradi pravnih praznin, ali zaradi prenormiranosti, ali zaradi tako imenovane zakonske entropije, po njihovi izkušnji, ne samo vedenju, po njihovi izkušnji, ne omogočajo, da bi komisija dosegala take cilje, kot so ji naložene zakonom. In teh predlogov je zelo veliko. Tako da, jaz sem vas že obvestil v izjavi v petek, da vas bom sproti obveščal o vseh odločitvah, ki so povezane s tem, ne samo, da bo komisija imenovana, ampak tudi, kaj bomo storili na tem področju, in tukaj v teh sklepih sem si jaz zadal veliko odgovornost in jo tudi prevzel, da bo pravni sistem pomenil dober, ne pa slab, instrument komisije v dosegu njihovih ciljev. Poglejte, ne bom nekoliko metaforičen. Vi ne morete povabiti komisije, da uspešno preganja korupcijo, če nima ustreznih instrumentov. Ne morete reči rudarjem, da gredo globoko v podzemlje s kavno žličko, ampak jim morate dati sveder. In očitno je, brez zamere, ker sem bil tako rudimentaren v tej metafori, ampak mislim, da je pomembno, da se vsi skupaj razumemo, si moramo prizadevati, da bi vsaj približno razumeli sporočilo, ki ga nam komisija, ki zapušča svoje delo, pušča. Ni treba, da se strinjamo vsaki od njihovih ugotovitev. Ampak moramo se potruditi razumeti, kaj nam hočejo povedati in tudi upoštevati, koliko je to mogoče. Ker imajo izkušnje v zvezi s tem. Ne? Jaz sem, a veste, videl, mislim, da sem eden izmed tistih, ki tudi zaradi svojega položaja se največ giblje med ljudmi. In zame bi bilo malomarno, če ne bi opazil, da so dogodke v prejšnjem tednu, odstop ministra, ki je recimo navajal kot enega izmed razlogov nemoč v soočanju z korupcijo v zdravstvenem sistemu, potem ne nazadnje samo odstop protikorupcijske komisije, da niso pri ljudeh kot običajno vzbudili samo neke jeze ali pa ogorčanja, ampak eno elementarno državljansko zaskrbljenost. V petek, v soboto in nedeljo meni tega v pogovorih z ljudmi sploh ni bilo težko opaziti. Zato sem tudi izkoristil petek, popoldan in soboto, da sem razčistil pravne dileme, ki so povezane z mojimi nadaljnjimi ravnanji do te mere, da sem sprejel odločitve, ki bodo
v tem tednu stopile v veljavo. Prosim. Še, v bistvu sta dve vprašanji. Rekli ste ukrepi za modernizacijo Slovenije, tako nekako ste se izrazili. Ja. Zdaj pa zanima, kaj konkretno, a ste kaj konkretno govorili o tem, kaj to je? Je to zdravstvena reforma, je to pokojninska reforma, za kakšne ukrepe gre? In če smem še to, ne, dejansko odstop proti korupcije komisije je močno vznemiril javnost, je zelo negativno sporočilo. Ja. Pa me zanima vaše mnenje, vi ste predsednik države, je ta država skorumpirana, je ta država tako prepredena z omrežje, da pravzaprav tudi ta komisija lahko se odzove samo z odstopom in z nemočjo. Začniva pri vašem drugem vprašanju, ki je morda pomembnejše. Sam sem, pa tudi vi ste uporabili isti izraz, označil razpoloženje med našimi ljudmi za vznemirjenje ali pa, kot sem rekel, državljansko zaskrbljenost, ki je velika. Gremo po vrsti. Prvič, v pogovoru s komisijo v sredo, ta pogovor je bil zaupne narave zaradi nalog, ki jih komisija opravlja, prosila me za diskretnost in kot sami veste, sem to diskretnost tudi spoštoval. Sem komisijo poskušal prepričati, da ne bi odstopila, da bi naprej nadaljevala zelo težko in zaupano delo. Vendar pa je na koncu vseh koncev tudi po zaključku našega sestanka ostala pri svojem. Da ni mogoče iti v podzemlje s kavno žičko, ampak da potrebuje sveter. Korupcija je v vseh državah. Kriza jo je prvič v Sloveniji bolj razkrila in drugič je tudi botrovala ravnanjem, ki niso v skladu z zakonom. Kriza sama. Ampak, jaz sem, če se spomnite, večkrat dejal, da edina dobra lastnost te krize je, da je končala ali pa bistveno bolj onemogočila nekatere procese, ki bi popolnoma spredili našo družbo. Divja privatizacija, lastninski procesi, netransparentno upravljanje z državnim premoženjem. Vsi ti procesi bi se, gospe in gospodje, nadaljevali v samostojni Sloveniji, če kriza preprosto zaradi tega, ker je postavila surove omejitve, ne bi stopila na prste. In glejte, v mojem zadnjem govoru na Maestrovi proslavi sem rekel, da ni naključje, ampak je prav, da se je pravzaprav od vseh subsistemov v državi po krizi še vendarle najbolj zganil na nek način prav pravni sistem. Mi se lahko z njihovimi odločitvami strinjamo ali ne. Tudi one, mislim, institucije pravne države bodo pred sodbo zgodovine. Ampak vendarle moramo vendarle ugotoviti, da so se stvari premaknile. In tako je tudi ocena protikorupcijske komisije, da so se stvari zganile. Ampak ne dovolj, da bi bila izpolnjena visoka pričakovanja naših ljudi. Pričakovanja naših ljudi so, da nihče ne bo živel na račun drugega, da bodo zakoni veljali za vse enako in da korupcija, ki je značilna tudi za najbolj razvite države, ne bo nekaj samoumevnega, ampak bomo imeli primerne institucije, ki bodo poskušale ta negativen fenomen, ki dodatno zaostruje nezaupanje ljudi v politični in pravni sistem, preprečevati. Vaše prvo vprašanje je zadevalo, če smem, za pomoč, ukrepe. To je recimo zdaj samo ilustracija odgovora prej gospe Gobec na vprašanje o predlogih, ki so bili na dnevnem redu. Jaz sem imel nekoliko drugačne predloge, ki niso bili sprejeti in sem razumel, da v taki obliki in vsebini, kot sem jih predlagal, za predsednike parlamentarnih strank niso sprejemljivi in se mi zdi, da je bilo edino pravo z moje strani, da sem odstopil od nekega ustrajanja pri nečem, kar sem sam presojal, da bi bilo pravo in koristno, ampak da sem se posvetil temu, kaj vsi skupaj mislimo, da bi lahko glede tega vprašanja storili. Odločili smo se, to se mi zdi pomembna stvar, da bodo na organih svojih strank preučili, kaj bi lahko bila vsebina usklajevanja in kakšen ne bo način tega usklajevanja. Ne? Zdaj,
Ko me vprašate, kaj bi lahko poleg praktičnih ukrepov za okrevanje gospodarstva še bilo lahko na mizi, je tukaj odgovor, ki zadeva to definicijo modernizacije, kot smo napisali, ne, družbe. Glejte, nam se lahko zgodi, da bomo v prihodnjem letu imeli precej dobre gospodarske kazalce glede na leta od začetka krize naprej. Vendar je mnenje vseh, da samo boljši gospodarski kazalci niso dovolj, da bi mi kot družba širše, ne samo v ekonomskem pogledu, izplavali iz neke situacije, v kateri se je pokazalo, da zgodba o uspehu ni bila taka sijajna zgodba o uspehu, kot smo mislili, da je. Zdravstveni sistem, sistem visokega šolstva, sistem javnega naročanja, sistem, ki praktično onemogoča mladi generaciji kot generaciji posebej, da bi lažje prišla do dela. Vse to so stvari, ki bi jih poskušali usklajevati med nami. Se pravi, strukturne spremembe so tukaj tiste, ki nakazujejo predmete usklajevanja strank. A veste, jaz bom podal svojo oceno, ne? V več govorih, vse od julija naprej, ne nazadnje, samo po parlamentarnih počitnicah, na otvoritvi novih prostorov Mariborske univerze za medicino, fakultete za medicino, na posvetu ob 150-letnici društva zdravniškega, v zadnjem govoru ob priložnosti državnega praznika za majstra, ob podelitvi nagrad znanstvenikom, sem rekel povsod eno stvar. Od vseh subsistemov je zdravstveni zdaj v največji nevarnosti, da implodira sam vase. Ne gre samo za probleme fiskalne narave. Gre tudi za celo vrsto drugih problemov. In izkušnje iz moje vlade, iz vlade, ki sem jaz imel priložnost in odgovornost voditi, iz prejšnje vlade tudi te kažejo, da politična volja samega ministra, dostikrat tudi same vlade, ni dovolj, da bi za reformo takih dimenzij uspeli. In tukaj bi rad povedal, da bi se vsi, ko bi rekel, zavedali globine ali pa razsežnosti problemov zdravstvene nadgradnje ali reforme. V državah od Amerike, preko skandinavskih do naše, je prav reforma zdravstvenega sistema bila eden najtrših orekov pri modernizaciji njihovih družb in tudi naše. In to je recimo, če smem zdaj odgovoriti na vaše vprašanje, eden od tistih predlogov, ki se mi zdi, to je moje stališče, bi smeli, morali biti predmet usklajevanja. Prosim. Prosim. Če smem še eno pod vprašanje, glede razlogov za odstop KPK, ne vem, ali ste čez vikend zasledili, na Twitterju je predvsem nekdani pravosodni minister namigoval, da bi bila lahko razlog tudi odločitev ustavnega sodišča v zvezi s pritožbami nekaterih funkcionarjev na postopke pred KPK. Če je kaj jasno v zvezi s tem? Te polemike na Twitterju ne bi komentiral, tudi zato, ker bi moral pravne svetovalce vprašati za nekaj razlag. Mislim, da ko tudi tako zelo formalno dajem nekatera stališča in jih dajem kot predsednik republike, moram biti zelo discipliniran pri tem, kar rečem. Jaz sem že v izjavi v petek, če ste jo natančno pogledali, bila je dolga dve strani, povedal, da so nekateri pravni problemi ali pa dileme povezane za situacijo, v kateri smo se znašli. To sem povedal danes tudi voditeljem parlamentarnih strank. In tako odkrito, kot sem povedal vam, povem tudi javnosti. Jaz sprejemam mojo politično odgovornost, da čim prej izvedem postopke za imenovanje senata protikorupcijske komisije in kolikor je le mogoče v sodelovanju z pristojnostmi, z pristojnimi, omogočim za spremembami pravnega sistema, da bo delo komisije učinkovito. Bomo pa zagotovo v tem času, naslednjih treh mesecev, naleteli na številne komentarje, ki bodo polemizirali za to odločitvijo in njeno pravno podlago. Mimo grede v zakonu o komisiji ni recimo omembe možnosti za odstop.
Komisija, sicer ne, da bi to rekla, ampak je z načinom odstopa lahko dala napačen vtis, da po 1. marcu ne bo več nadaljevala dela. Komisija je dolžna nadaljevati delo tudi po 1. marcu leta 2014, če nova komisija ne bi bila imena. Vse te stvari sem jaz prediskutiral z pravnimi strokovnjaki v petek popoldne in v soboto, kolikor mi je omogočil čas še včeraj in danes dopoldan. Ampak ne bom še enkrat zelo jasen, dovolj pravnih vprašanj je zame odpravljenih, ko bom uveljavil svojo zakonsko obveznost, da začnem postopke za imenovanje nove komisije. In upam, da bom naletel na razumevanje vlade, državnega zbora, nekvalificiranih nevladnih organizacij, sodnega in uradniškega sveta, da bodo čim prej imenovali odgovornega v izbirno komisijo. Tam je potem predlagala seznam kandidatov, izmed njih izberem senat, če se za predlaganimi ne strinjam, lahko ponovim postopek. Sam, mimo njihove volje ali seznama, pa ne morem imenovati komisije. Prosim. Še kaj? Bo za danes dovolj? Še enkrat naj na koncu rečem. Današnje srečanje je bilo plod politične volje. Bilo je, zlasti v zadnjem času, dovolj razlogov, dovolj izgovorov za kogarkoli. Začenši z mano, do zadnjega vabljenega na ta sestanek, da na njega ne bi prišli. Vsi smo prišli. Na sestanku smo bili toliko časa, koliko je bilo potrebno, da smo se zmenili glede štirih pomembnih stvari. Jaz mislim, da je to pomembno sporočilo našim ljudem, da vendarle obstaja upanje in da bomo skušali delati po naših najboljših močeh, da bo slovenska politika stopila dovolj zgodaj, dovolj skupaj, da bomo premagali te težke čase. Hvala lepa.